ni znano. Verjetno že vsak med nami kdaj celo zagrizel vanj, se gre za zelo znano blagovno znamko Banan, blagovno znamko, na kateri je Izet Rastoder postavil pravzaprav celoten svoj imperij. Rastoder pa je tudi šef in sponzor nogometnega kluba Olimpija. Nismo udeležili podpore velikih javnih podjetij. In ko so kozarci enkrat prazni, je konec tudi prijateljstev. Izet je Gašperju Mišiču iz Luke Koper postavil ultimat. Ali Luka Koper sponzorira nogometni klub Olimpija, ali pa bodo banane derbi potovali drugam. Rastoder je preko Luke Koper lani prepeljal 17 ladij banan, s čimer je Luka ustvarila slabega 1,5 milijona evrov oziroma približno odstotek letnih prihodkov. A Rastoder od kolega Mišiča zdaj zahteva naj skoraj ves dobiček, ki ga Luki prenese v njegove banane, nameni za sponzorstvo nogometnega kluba v prestolnici. Ideja mislim, da je pravilna in trebamo na tej ideji delati. Mišič pa na to ne pristaja. Bomo preučili vse pravne in komercialne vidike in sprejeli vse odločitev, ki bo seveda tudi potrebljena za ustreznimi seveda kalkulacijami, zagotovo pa vsaka ponuda, ki jo pripravimo v Luki Koper, mora biti v globalnem smislu tudi konkurenčna in seveda poslovno sprejemljiva. No, ampak ne glede na to, kako se bo celotna zgodba razpletla, bomo mi verjetno še naprej ostali pač Banana Republika.